Vsaka žar legenda potrebuje svoj žar prostor in to je naša legendarna soba za žar legende. Tole je pa Darko, moj pomočnik. Kaj si rekel? Od koga pomočnik? Daj, spravi se raje zelenjavo rezati, Miha. Ja, šef. Mislim, jaz mojega pomočnika Darko ta kličem šef, a veš, to je taka fora na žar vpliv na žal. Miha, zelenjavo. Ja. Se veste, midva sva oba zelo pomembna. Mogoče je Darko malo bolj žar legenda, kot jaz za vtenk, jaz sem pa takoj za njim. Važno je, da se med sebojno spoštujeva in podpirava. Miha, telefon ti bom vzel, pa ti ga v fritezi odcvr. Vidite, takole se pa mi žar legende, se med sabo hecamo. Se Darko je drugače čist fest fun. Čeprav izgleda, kot da ima telo od polarnega medveda, pa pamet od navadnega medveda, ampak je čist v redu. Ja, se grem. V vsaki oddaji Žar legende gostimo krasne in zanimive goste, s katerimi skupaj odkrivamo lepote žara. In v današnji oddaji imamo prav posebne goste. Darko, nikoli ne boš ugotovil, koga sem povabil. Gasilce. Kako pa veš? Ker sem jih jaz povabil, ne ti. Aha, dej no, Darko, tale jih stresa, kaj pijana Veverca Leša, ker seveda, da sem jih jaz povabil. Zdaj smo ja ful dobri prijatelji, praktično smo bratje. Dobro, če bi bratje živeli zelo daleč na razen, pa bi se zelo redko videli, ampak poanta je, da sem šel jaz dol k njim in smo posmeli prejšnji teden prispevku njih. Ti si posnel prispevek. Dobar, moja ekipa, no. Ti imaš ekipo? Dobar, ni moja ekipa. Enkrat smo se na hodniku pred liftom srečali, ampak jih poznam, so fejst fati. Mm-hmm. Poanta je, da smo šli mi dol in da smo posneli v... Radlje ob Dravi, no to ti pravi, zato jih tako dobro poznam. Vse kaj, vsak let hodimo na morje, zato smo tako dobri prijatelji z gasilci. No, če jih tako dobro poznaš, kako se jim uradno reče? Uradno? To je sigurno omenjeno v tvojem prispevku. Seveda, da je, uradno se jim reče gasilci. Prostovoljno gasilsko društvo Radlje ob Dravi obstoja od leta 1875. In skozi čas, razvoj društva je društvo vedno imelo spone in pace. Na vse zadnje smo prišli do zelo modernih prostorov leta 2015. V zadnjih 5 letih je poprečje intervencije 100 in več. Tako da moramo imeti res stalno pripravljenost nas operativnih gasilcev, katera šteje 46 članov in vse deluje na prostovoljni bazi. Smo tudi tako imenovana gasilska enota širga pomena, kar pomeni, da posredujemo tudi izven meja naših občin, tudi o prometnih nesrečah, nesrečah z nevarnimi snovmi, delovnih nesrečah in na srečah na tekočih in stoječih vodah. V Lidlovi nagradni igri gasimo lakoto, smo zasegli prvo mesto in za doseženo prvo mesto smo dobili tudi bon v vrednosti 500 evrov. Tega smo za Božič podarili socialno ogroženim družinam. Redno je poti, ogen je pogašen, vaja je končana. Postati prostovoljni gasilec pomeni dušom in telesom čutek, da je potrebno pomagati v stiski drugim, ko le ta potrebuje. So pa zelo zanimiva družba, veš. Vse sem zvedel od njih. Mislim, da jih je tam nekje 8 v njihovem društvu. Prostovoljno gasilsko društvo Radlje ob Dravi šteje 46 članov. So pa specializirani izključno za gašenje iglavcev. Tudi o prometnih nesrečah, nesreča z nevarnimi snovmi, delovnih nesrečah in na srečah na tekočih in stoječih vodah. Ja, vem, čudno. Tudi meni se je čudno zdel, ko sem prvič slišal. In vse to počnejo na teh 340 kvadratnih metrih. Posredujemo tudi izven meja naših občin, na vseh ostalih 4 občinah v upravni enoti Radlje ob Dravi. Vem, pač ene občine so malo manjše pri nas, ampak tako je. Lej, če hočeš kaj izvedeti o njih, sam mene vprašaj. Fotografski spomin. Ampak se to vse ni važen. Važen je, da so oni full face fantje, moji dobri prijatelji, najboljši clo in da danes pridejo k nama v gosta. In zato bomo danes pripravili za fante in punce iz PGD Radlje ob Dravi eno fantastično jed. Rebra s krompirjem. Kaj? Rebra s krompirjem, fantastična stvar, boš videl? Točno to, se sem hotel reči, se to sem jaz predlagal, če se spomniš. Kaj si že ti rekel, pasul? Veste, z Darkotom sva tako povezana na tej kuharski ravni, da se včasih kar sama zaključujeva pijačo. Stavke. A daj no! Pa res mislil, da boš rekel pijačo, no?